Tak da, ona samo spí, ker nima nič energije, ne? Zdaj pa te, moja mama, lija moja oma nabrala regrada. This bond is solid gold. We're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. Now we've been through the cold and darkest day. The summer's calling. Pozdravljeni v novem vlogi. Kaj se nama je naredilo? Oziroma Sanis, kaj se je naredilo? Se vidi, da vpliva nosečnost na njo. Na mi začimbe je dala cimet zravno. Vrej je začinila, ne? Mislila sem dati začimbo za piščanca, ker ima isto barvo kot cimet, ne? Pa sem dala cimet! Zdaj pa te jedla krompir z cimetom. Pa me. Pa deno. Dober začetek vloga. Mi smo se najedli. Cimetov krompir je bil zelo vredi. Cimetov krompir je bil odličen. Pojeljam. Zdaj bomo pa te šli po trgovinah, ne? Spet po trgovinah, ker koronavirus je resničen, to če ti svali. Anja! Oh, halo! Za koronavirus se moramo pripraviti. Ja. Koronavirus kar hitro prije, ne? Kaj je že okuženih. Ti pa jaz. Osem primerov je uradnik. Osem primerov. Uradnik. Pač ne vem kako paniko to ljudi delajo v Sloveniji, da štejejo dobesedno, koliko jih je izbolelo za koronaviruso, a ono, ko pa zboli za, ko je za gripo, zbolim te, tisto ma pa ne štejejo. Mediji so nori, ker lahko tako paniko naredijo, da bo vse trgovine zapadli, pa res ne bomo mogli nikjer jesti, pa nikam moriti, ker nič več na odparto. Najbolj pomembno je, da ti imaš planice, ko korona pride. Ker če nijaš planic, jaz ne vem, kaj ti bomo narediti vejsli pol gor. Mami na vloške, reci. Pa še tistih bo svalilo. En krok se obrnemo, pa je že vozek poln. Mami, mami, to v sekundi nared. Lijam, našla smo, kaj smo iskala. Našla. Mislim, da smo steknala tisti virus. Lej, vozima ga. Vozima ga, zahaklala smo ga. Povej, Lijam. Steknala smo virus. Toti koronavirus, ta pravi koronavirus. Boa ti zdaj steknal, kaj bo pil doma. Pa gremo zdaj? Zdaj pa gremo iz trgovine. Kam gremo? Brum brum. Brum brum gremo pa jesti, jel? Zdaj toto mrcino smo opali. Te pa hitro zložimo in the trunk. My junk. Pa gremo še na burger. Zdaj bo pa počasi brnilo. Zdaj bomo pa dobili kosilo, ne? Večerjo, reči. Pač večerjo, ja. Bomo šli jesti. Burger je mami naročila. A ne, da je mami? Ja. Si naročila burger? Tako. Lekaj si lepa. To vsake videe reče. Mami se samo gleda, kaj je lepa. Mija smo pa naravno lepa. Mami nama je prinesla, jel? Ti že živašeš. Mami tudi. Samo je še ne. Prišli smo iz burgerov. Zdaj že pa temo, jel, zunaj. Mislim, bomo lepo mi pripravljali na pančaje. Bomo pa jutri dalje vlogirali. Evo, 3, 2, 1. Dobro jutro, zdaj pa stušamo, začnemo dan. Zdaj že pa zobe umiti. Tiste, ko ti se fali zobne paste, da se možeš spremo, bom zobe umivati. Zdaj sem tako Billy Eilish. Je tako iz grozdivke, z nekega Aliena. To ni zobna pasta, ampak to je samo za beljenje zob, ampak ne vem, kako to deluje. To ti počrni. To je tako ono v Harry Potteri. Tisti lojko kisen. Zove, ki se čisti, jaz ne vem, kako je to čisto, kako je to belo. Poglejte, kdo se je zbudil. Tok nok si naredil, zdaj gor. Ljubčka, daj, kak daš kamer, Ljubčka. Kom bežiš, oj, Ljubčko mi daj, Ljubčko, daj kameri. Ja. Kaj pa mami, mami je pa, pridi mami, pridi mami. Mami je pa čela. Jutranja, gledaj kak je cute. Prav cute, messy, hair don't care. Danes je dan žena, danes bova midva zamenjala vloge, pa mi jaz pospravila celo hišo, pa jaz. Oziroma ne, menjala bova vloge žensko pa moško, pri nama doma, pa sem jaz vrgil na kauč. Pa Sanja pospravila. Ja. Tak je pri nama. Ja. Jecam se. Whatever floats your boat. Dan si treba te razvajati, pa te treba cartati, pa sladoleda ti bomo kupli. Samo včera večer si se spomnil, da je danes dan žena, ne?
Where's my flower? Grema kupit. No, v glavnem. Grema kupit, ne grem, ko grema. Jaz ga moram iti zraven, da si še po možnosti izbrala. Če si ti tako zbrična, vsaka roža ne vala. Pol bo rekel, pol bo prišla trgovino, pa bo rekel, ču, jaz nijam nara zraven, kako šti je. Tako je, bo navadi. Nekega sladoledeka, pa vreč na kauč, pa lud za dekat, pa film prežgat ljubezenski, pa se snagla, pa je ljubčko. Netflix and chill. Ja. Kaj, ajdi pa mami se cartata, ne? Kak daš lupčka, atjo? Hitro pokaži lupčka, atjo. Atjo! O, gledalcem si dal lupčka, kaj pa še atjo zdaj? Aha, dva lupčka vam je dal. Kaj te moj mišek dela? Sam ješ to te kruhine palčke za zajtrk. Ne, to je to. To je pa... Oma Lija moja je to nabrala. Rigrada je rekla za nosečnice, Sanja je zelo dobro. Ja, ker ima veliko železa. Včeraj, ko sem toliko regrada pojedla, ne? Ja. Sem se dosti boljši počutila, pa nisem bila tako zaspana. Ja. Sanja pač se ful slabo počuti zadnje dni. Oslabljena. Ko da je baterije spalilo, ne? Je pa kuj, neki se zalegne, pa zaspi za pol ure, dve ure, pa spet se zbudi, pa pol ure bedi, pa spet zaspi. Tako da, ona samo spi, ker nima nič energije, ne? Zdaj pa te moja mama, Lija moja oma nabrala regrada, hvala, bomo mi lepo to popapcali. Ti pa te caj delaš neke šampinjone, boš naredila zravno, ne? Pohane šampinjone. Pohane šampinjone. Govejsko juhico. Pa govejsko juho, to je ta boljšo. Klasična nedelja, malo uživancije, malo daily vlogiranja za vas, ker vi vieweri ste ful pomembni, na vas ne smemo pozabiti, ne? Kaj ti je mami dala štrudl, te pa tvoja praoma naredila toti štrudl. Zelo dobro, ona zna zelo dobro narediti to ta tvoja praoma. Kaj imaš tu? Ojedo, tak, evo ga. Te pa še z grabljicami malo, pograbimo frizuro, pograbimo frizuro. Zdaj pa jaz pa morem iti narediti solato, ne, draga? Ki bomo naseklali, bomo naredili Mr. Chef Kristjan bo naredil solatko. Da pa zdaj mi to lepo nasekljali, ne? Tako na lepe kose. Da lahko mi to narežemo, ne? Da bomo malo majči, da bomo lahko dali naše uste. Zdaj pa eno vprašanje za vas, gledalce. Imate radi regrat? Kdo rad je regrat? Sploh tudi domači, ko ga nabereš na travnki. Se drug, kot skupit se ga tak ne da, jel? Ne vem. Se dolgo bo ti regrat? Mislim, da še vidim. Ne vem. Mi živimo tu v naselju, ne, na vasi, te pa imamo zastojntav. Mali hoče pomagati, gleda, pri, leha ti vzeme takle, takle vzeme in kupček regrada, ne, pa ga da tu, pa to samo malo na večje kose nareže, tak, da bomo lahko mi to dali na vilčko pa v usteke, ne. Evo, si vidio, kako to gre? Čist na easy. Dobro ti je pošlo. Evo, zdaj je to ati lepo naseklal na drobne koščke, ne. Zdaj pa še samo čakamo, da mami naredi jajčko pa malo krompirčka, da jaz to vse skup sipam pa naredim pravo solatko, tako da se reče, ne. Zdaj, ko jaz to čakam, pa si prevošim malo koronavirusa. V bistvu to bi naj zganjalo koronavirus, ker je korona ekstra, malo heca. Prepravljam tudi krompirček, ga bomo vsipali gor. That's delicious. Zdaj še pa samo jajčko dodamo. Zdaj še pa malo sestavin dodaš, jajčka je, krompirček je. Olje dodamo, kis dodamo, pa malo salt bay pa smo. Juhico smo popabali, zdaj še pa pohane šampinoje. Regrat, ko ga Arti naredil. To je solatko. Kama pa zdaj Arti tu? Balončke ima Arti. Kaj bo ma pihala? Ma, kak dela? Iga balončko. Čak. Puma gledalica pareda takle. Gle. Holy shit, to je že prazno, kako? Gle. Gle. Bravo, še vidi. Masno smo naredila Lija, mami pa popizdeva zdaj, ne? Ja, mami, če smo se igrala. Mami je jezna, ker smo balončke spustila in to masne fleke pušča. Zdaj pa mami jezna, evo, že. Mami že zmetlo.
Je li jam. Mami, pučem jam ova balončke spušala, ne? Pridi, pidi, ide, ide, ide. Kak je mami tečno? Ja vem, ja sem pa mi, ja se moramo zabavat, ne? Mami, ne zna, moramo nehat, veš, s balončkami zdaj. Bomo jutri dalje. Tega pa ne si, ja, z okne si, ne ti bl. Se pa nisem zgor hodil. Mami je malo na trnih, ali kako bi temu rekel. Mami je malo jezna, ne? Mami je noseča. Dobesedno. Temu pa malo pripravljaj sladoled. Bo sladoled? Ne. No, sladoleda! Mislim, kera punca, ko je noseča, ne, rada je sladoled. Dobro, Cedevito dobiš. Cedevito pa Netflix and chill. Ja. Premal sladka še mi dodaj. Pa nisem zmešal, če še je na putni. Kaj nisem zmešal? Kak si, mislim... Nisi zmešal. Nosečnica pač. Puls je bogi, zakaj se noseča. Gremo zdaj gledat neki auto ali pa neko Netflix and chill. Da bomo te chillali, da bomo te konc. Da, tiho, boj. Ljudi, da vas nekaj vprašam. 61% ko vas gleda, ni naročenih na naš kanal, 31% pa je. What you doing, bro? Kaj delate? Naročite se na naš kanal, 61% ljudi, ko gleda toti kanal, naročite se. Subscribe kliknite spodaj, tu piše neki subscribe, kliknite, da boste videli, kaj uploadamo. Hvala vam za enkrat, to je bilo vse za to današnji vlog in vidimo se kmalo. Ajde! Čau! Čau! Zdaj pa dojenček že zrastal, le kak je že kumora, je? I'm pretty sure that's not a baby. Čau! Čau! This bond is solid gold, we're a diamond and an emerald. It took me forever to find you. 'Cause when it's all over, the love that you give